vodilnih pevskih zborov dekanije Črnomlja. Spoštovani obiskovalci, dekanijski duhovniki, pevci, zborovodje, organisti, strokovni spremljevalec gospod Burger Matej in vsi tisti, ki radi prisluhnete cerkvenemu zborovskemu petju. Dobrodošli na Vinici, župnijski cerkvi, kjer se bomo s pesmijo spomnili teh slovenskih skladateljev, Stanka Premrla in Emila Pomela. Vsak izmed zborov bo danes na svoj način poživel spomin na enega izmed omenjenih skladateljev in nam predstavil stil, ki sta ga ustvarjalca gojila. Stanko Premrl se je rodil 28. septembra 1880 v Šentvidu nad Vipago, danes pod nami. Umrl pa 14. marca 1965 v Ljubljani. Slovenska cerkvena glasba je nedvomno ponosna na Premrla, saj je dobrih 55 let krojil njeno usodo. Bil je skladatelj, glasbeni pedagog, organizator, prireditelj, skratka duša vse cerkvene glasbe. Že kot otrok je kazal čut do glasbe, zato sta ga starša v prvih 4 razredih osnovne šole v nadaljnje izobraževanje vpisala v šolo v Ljubljani. Tam je bil njegov profesor, skladatelj Anton Ferster. Mladi Stanko je pravo prišel v gimnazijski pevski zbor, ki je prepeval pri šolskih mašah, pri uršulinkah in v križankah. V 8. razredu pa je Stanko že samostojno vodil zbor in orlo, pa tudi katera od njegovih skladb je že prišla na spored pri teh mašah. Kot prvi se nam bodo predstavili pevci starejšega mešanega pevskega zbora Župnije Senič. Pevci omenjenega zbora redno prepevajo pri farnih nedeljskih mašah, razen ko jim štrene zmeša moški pevski zbor Sveti Štefan. Predstavili si nam bodo z 2 skladbama, Marija moje upanje, Stanka Premrla in skladbo Zdaj veliko je veselje Karla Adamiča. Zbor vodi Martin Banovec, spremlja jih Aljaž Tomer. Spremljala nas Nina Novak. To ni Aljaž Tomer.
Emil Komelj je bil goriški skladatelj, organist, glasbeni pedagog in narodni voditelj. Rodil se je 14. februarja 1875 in umrl 14. avgusta leta 1960 na Gorici. Že kot 8-letni otrok je prevzel po očetu mesto organista. Otroštvo je preživel na gradu Podvrje. Svoje glasbeno znanje je prejel od očeta, nato pa se je šolo v Gorici, pa potem na glasbenem konservatoriju v Dunaju ter 1 leto v Rimu. Življenje je posvetil cerkveni slovenski pesmi, umetni in narodni. Več kot 60 let je igral orgle v cerkvi svetega Ignacija v Gorici ter svojim zborom prirejal številne koncerte. Na naših pevskih forih se nekako ni uveljavil in redki zbori posegajo po njegovih delih. Eden teh zborov je mešani pevski zbor Župnije Podzemlja. Zbor že vrsto let vodi gospod Tisto Štrucelj, pevci nam bodo zapeli kot prvo pesem Homerovo z naslovom Vsi zbori zadonite in drugo Vihar in ja, Vinka Vodopilca, spremljenih Martin Kobe.
sem igral na dvorišču. Kadar sem bil kot dijak na počitnicah, je klavir odmeval dan na dan, uro za uro, večer za večer. Bodi si, da sem bil sam ali v družbi. Po uspešno zaključenem študiju na Dunaju se je vrnil v Ljubljano, kjer so ga neusmiljeno obdržili z delom. Imenovan je bil odbor Cecilijinega društva za profesorja na orgelski šoli ter leta 1909 za ravnatelja in organista spolnega zbora. Njegovo življenje in delo je temeljito opisal dr. Edo Štur. Tukaj lahko zasledimo, da je premrl zložil čez 1000 vokalnih del in okoli 600 orgelskih skladb. Zdaj pa nazaj k pesmi. Kot tretji se nam bo predstavil moški pevski zbor Žofije Črnomelj, Belokranjski slavci. Svoje glasbeno poslanstvo so začeli v prvi polovici leta 2023. Njihov zborovodja, gospod Andraž Banovec, je zapisal tako: slavimo veselje do petja in druženja, ter tako krepimo prijateljsko vez. Člani zbora so svoje pevske izkušnje pridobivali s petjem po različnih pevskih sestavih. Njihov pevski repertoar zajema sakralne in posvetne pesmi. Trenutno še ni obsežen, a se bo iz leta v leto zagotovo večal in širil, ter tako prešel v železni repertoar, v katerem se bodo znašle tiste najlepše pesmi, ki bodo postale priljubljene tako pevcem kot poslušalcem. Za danes so nam pripravili Gloria, Vinka Podobilca in Žalno poje duša moja, Franca Kinovca.
20. stoletja. S svojimi skladbami je v cerkveni prostor upeljal novejše glasbene izraze in je vsestransko prenovil. Njegova značilnost je izredna harmonska barvitost, ki se prevaja v alteriranih in vzporednih akordih. Nekateri muzikologi to povedo tako, da je počistil s cecilijanstvom na stolnem hodu. Bil je tudi vodja pevskega zbora v Semenišču Ljubljani. Tukaj je nastalo veliko sakralnih pesmi za moške sestave. Nikakor pa ne smemo pozabiti, da je bil stranko premrl tudi duhovnik in da je posebno pobožnost gojil do Device Marije. V nadaljevanju prisluhnimo moškemu pevskemu zboru Sveti Štefan iz Semiča, ki nam bo predstavil premrla v pesmi Bodi pozdravljena Sveta Gospa. Zbor že 23 let vodi Martin Kober. Pevci pojejo prvo nedeljo v mesecu pri 8. maši ter na katerem odžetnem v župniji. Pevski repertoar obsega vse dele cerkvenega leta, največ skladb pa je prired njihovega zborovodje. Prisluhnimo jih v skladbah Bodi pozdravljena, Stanka Premrla in v skladbi Zakrament Gregorja Richarja v priredbi Martina Kubeta. Spremlja jih Aljaž Vondar.
žalovanja je bilo medodeva vojna. To je čas, ko je stari red uničen, mladi rod pa pokopan. Delovanje na kulturno-umetniškem področju ni imelo dobrih družbenih pogojev. Vseeno je tedanjim skladateljem uspelo doseči veliko več, kot bi človek pričakoval. Zlasti Premrlu, saj njegov opus obsega preko 2000 skladb. Tukaj moramo omeniti, da smo na Vinici vrsto let imeli duhovnika gospoda Franca Kastelica, ki je bil Premrlov učenec vsa svoja študijska leta. Pri organju, zlasti pri improvizaciji, je gospod Kastelic veliko upošteval alteracije in usporedne akorde, kar je najverjetneje na svetu od Premrla. Kot zadnji sem mu predstavil domači pevski zbor Župnije Vinica, mešani cerkveni pevski zbor Svete Neže Praške. O zboru je Gašper tako zapisal. Znotraj Župnije Vinica je leta 2018 zazvenel nov zborovski glas. Rodil se je mešani pevski zbor Svete Neže Praške, ki je prvič zapel mašo na god svoje zavetnice. Ustanovil ga je, kateri še danes s predanostjo vodi mnoge pevce skozi vaje in nastope. Zbor se redno sestaja ob sobotah, s petjem pa sodeluje pri bogoslužju vsako tretjo nedeljo v mesecu ter za cerkvene praznike. V 7 letih so si pevci utrdili mesto v Župniji, oblikovali pester repertoar ter postali glas žive skupnosti. Njihove skladbe, ki jih izvajajo, temeljijo na romantičnem slogu in nosijo pečat cecilijanstva, ki v ospredje postavlja duhovnost, jasnost in lepoto cerkvene glasbe. Vsak njihov nastop je doživetje, poklon Bogu, veri in umetnosti. Danes bodo zapeli 2 pesmi. Tebe, večni Bog nebeški, Stanka Premrla, in skladbo Na dan krnitve. Slednja je iz Rok in jo je našemu zborovodji prinesla gospa Lička Plut. Zborovodja je dal novo preobleko, hkrati pa ohranil izvirni arhaični značaj. Skladba je poklon ljudskemu izročilu, ki živi tudi v današnjih cerkvenih glasbah. Zbor Svete Neže Praške je danes utripajoče srce Župnije. Glas, ki zveni iz notranje tišine in greje dušo. Danes jih bo spremljal gospod Martin Banec. Pevci, izvolite.
Božji, čiščenje začnite. Tako smo slišali zadnji pesmi in prišli do konca današnjega druženja. Preden nam vsi pevci zapojo skupne pesmi, prosim, da gospode dekan nagovori navzoče. Spoštovani pevci, zborovodni organisti, dragi prijatelji, ko sem razmišljal, kje v Svetem pismu najdemo identiteto pevca, kdo je pevec, sem se spomnil na bogoslužje. V bogoslužju, vzhodno bogoslužje pravi, mi, ki predstavljamo kerube, ki prepevamo. In enako naše bogoslužje z kerubi in serafi tretja evharistična molitev, ki prepevamo svet, svet, svet. In to je identiteta pevca. Pevec je tisti, ki posodi glas kerubom. Mi smo pravzaprav kerubi bodočnosti. Na zemlji smo še popotniki, ampak vaši glasovi so že glasovi kerubom in nebeških angelov. In dokler smo popotniki, je to pravzaprav spomin prihodnega. Zato spoštovanje cerkveno petje nad vsem. Zato je tako lepo, ker nas spominja tistega, kar bo. To je spomin prihodnega, ko bomo Božji otroci dediči nebes vsi tako lepo prepevali kot naši pevci in še 1000-krat lepše. Hvala, dragi pevci naše dekanije, ki ohranjate to kerubsko in angelsko pesem. Ponosni smo in hvaležni na vas. In vaše petje je odsev nebeške lepote in bogati našo vero. Nič pretirano nisem povedal. To je res, dragi prijatelji. Vaše petje je nekakšen sakrament lepega, sakrament Božjega. Hvala vsem, ki se trudite in hvala vsem, ki na vse načine pomagate. Dovolite, da se malo zahvalimo zborovodjem, gospa verjetno ima v mislih in bo dala besedo. Hvala gospodu dekanu za besede. Zdaj pa vabim vse pevce, da pridejo v prezbiterij in zapojo skupne pesme. Slišali bomo Pozdravljena mati dobrega sveta in do Marije, skladatelja Stanka Premrla, ter belokranjsko himno Vstani in dvigni se bela krajina. Hvala za pozornost in vsem želim prijeten dan. Prosim, Iztok Štrucelj,